se pogajalska skupina končala po enem tednu. Prejšnji teden je vladna stran zelo nazorno povedala, kakšno je stanje zaradi naravnih nesreč, tudi neko preliminarno škodo, oceno škode predstavila sindikatom in hkrati jasno predstavila pričakovanje, da bomo skupaj solidarno stopili skozi te težke čase, ki nas čakajo, in ne nazadnje predstavila predlog dogovora, po katerem bi z implementacijo plačnega dogovora pričeli eno leto pozneje, kot je bilo to mišljeno oziroma tudi obljubljeno javnim uslužbencem. Konec prejšnjega tedna je vladna stran ta predlog dogovora sindikatom tudi posredovala in danes smo pričakovali tudi v luči tega, da more vlada, ki je odgovorna za sanacijo nastale škode, načrtovati ta sredstva v proračunu, da bomo do tega dogovora dejansko tudi prišli oziroma dogovor parafirali in ga pozneje tudi z vsemi sindikati podpisali. Kaj je ta dogovor vključeval? Ta dogovor je vključeval predvidene časovnice, dinamike, dogajanj na pogajanjih za prenovo plačnega sistema, torej 15. oktober, tisti skrajni datum, za katerega bi se oboji zavezali, da se dogovorimo, in začetek implementacije 1.1.25. Poudarjam, za vladno stran je to izjemno pomembno, tudi v luči pričakovanj, ki jih javni uslužbenci lahko imajo iz tega naslova. Današnja debata je tekla v nasprotju s pričakovanji vladne strani. Sindikati, čeprav so na načelni ravni izrazili strinjanje s tem, da je potrebno solidarno prispevati, torej tudi javni sektor, da bo solidarno prispeval k odpravi posledic naravne nesreče, so ob teh načelnem strinjanju izrazili kar nekaj pogojev, za katere pa vladna stran ocenjuje, da v tem trenutku na te pogoje in na ta pogojevanja ne more pristati. Zopet, zakaj ne? Ker vladna stran ocenjuje, da pogajanja pod predpostavko, da bi bilo potrebno nekaj v letu 2024 tudi nameniti za plače, ni realno in na to v tem trenutku ne moremo pristati. Vlada ocenjuje, da edina prioriteta, kateri se lahko sedaj zaveže in ki bo veljala v letu 2024, je prioriteta odprave posledic naravne nesreče, prioriteta za normalizacijo ali pa delno normalizacijo življenja v tej državi in nikakor ne moremo pristati na to, da lahko pride do nekih pričakovanj dela vsaj sindikatov javnega sektorja, da bi se določen del moralo izplačati že v prihodnjem letu. Sindikati se k temu dogovoru, kot rečeno, niso želeli zavezati, ne na način, da bi parafirali ta dogovor, tudi ne na način, da bi predlagali spremembe tega dogovora, zato smo pogajanja za današnji dan ustavili, prekinili. Jaz bom o današnjih pogajanjih obvestila tudi vlado kot kolektivni organ in vlada bo na tem mestu sprejela tudi stališče, kako naprej, kako nadaljevati ta pogajanja, če sploh.